Pozdravljeni učenci, danes bomo pa pri pouku slovenščine se nekako naučili zapisa dveh črk. Zakaj dveh, pa boste videli. Najprej vam bom povedala eno besedo. Vi pa razmislite, kateri je njen zadnji glas, kajti to črko se bomo danes naučili zapisati. Časopis. Torej, katera črka je? Kateri je zadnji glas? S. In S se bomo zdaj naučili zapisati. No, najprej bomo zapisali tako, jaz vam bom zapisala, vi boste že dali prstek pred seboj, kot to naredimo v šoli, pa bomo po zraku zapisali petkrat tole črko. Pa dajmo. Ena poteza. Začnemo od skoraj, naredimo takšen zavoj in še eden zavoj in tukaj zaključimo. Gremo še enkrat, po zraku pišemo. Drugič. Drugi zavoj. Zaključimo. Torej, kot vidimo, je samo ena sama poteza pri črki S. Trikrat. In tako vse naredimo do petkrat. Pet potez. Potem bomo črko S petkrat zapisali prav tako na svoje stegno, na mizico, s prstom boste vlekli torej petkrat S po mizici in nekomu doma po hrbtu. Potem pa še vam naj druga oseba zapiše po hrbtu S. Na to boste vzeli še list A4, na katerega prav tako na veliko napišite črko S. Torej, vzamete A4 list, napišete črko S na veliko in jo tako zvadite. Na to se bomo kasneje lotili zapisa tudi v zvezek. Zdaj pa, učenci, če jaz omenim besedo šola, kateri pa je prvi glas? Tako je, š je to. To je glas š, torej črka š. Š se bomo tudi prav tako naučili. Kot vidite že na tabli, je š zelo podoben s-ju. Le, da ima, ker je to šumnik, ima takšno kljukico. Strešico mu rečemo. Torej, zapis črke Š gremo ponovno po zraku. Enkrat. In seveda strešica. Drugič. Strešica. In to naredite petkrat po zraku. Potem bote petkrat napisali črko Š na mizico s prstkom, na svojo stegno, na hrbet nekomu in prav tako na list, na A4 list. Mi v šoli še pa pokažemo tudi malo tiskano črko. Prav tako pri črki S bomo pogledali malo tiskano črko in pri črki Š. Pa poglejmo. Pri S-ju, kot vidimo, je mali tiskani S samo nekako pomanjšan S, velika tiskana črka S. Mala tiskana črka Š pa je prav tako pomanjšana črka Š. Ko boste pisali otroci v črtavje, bodite pozorni, da črko S pišete v cel prostorček, malo tiskano pa pišete le v prvem prostorčku. Za črko Š velja enako, le da ima od zgoraj strešico. Hvala! Upam, da boste dobro zvadili črko S in Š. Pa se vidimo!